Meni se zdi, če človek izgubi materni jezik, je uničen. Lahko izgubimo eno nivo, lahko tudi hlev, ampak jezik je čustveni izraz naše zemlje. Če izgubimo jezik, nismo več mi. Črno se je rodil 24. julija 1937 v Bardu, v Terski dolini. Oče Rudolf, ki je večino časa preživel na delu v tujini, tudi v njemu takrat tako zelo ljubi Sovjetski zvezi, je umrl, ko je bil William star šest let. Otroci so ostali sami z mamo Marijo Eufrazijo, marljivo delovko, ki je svoje otroke vzgajala v srčnosti. Učila jih je biti spoštljivi in dobri, učila jih je ljubiti delo. Viljam je veliko časa preživel ob delu, ki ga je bilo potrebno opraviti okrog hiše. Narava, ki ga je kot dečka obdajala, mu je bila pisana na kožo, družbene okoliščine pa nekoliko manj. Znašali smo se tukaj na zelo delikatnem področju med vzhodom in zahodom, med Jugoslavijo in Italijo. Tu je imela velike interese tudi Amerika. Ker je poslala in imela svoje informacije, so se bojala, da se bo zgodilo z železnim zaveso, da ne bodo še kakšni udori prihajali čez to mejo. Zato je dejansko meja od Tržna do Trbije za nas bila vroča meja, čeprav so ji rekli železna zavesa. Ampak nobeden je vedel, se bo, kako se bodo stvari v bodoče dogajale. In zato je bil pritisk na te kraje izjemno močen. Učujoč, ne toliko v Trsti, kjer so vsi priznali, da živi tudi slovenska mašina, medtem ko čisto nekaj drugega je bilo pa v vidomski pokrajini. Tam so postavili italijani blokado, in za nimi so bili tudi ameriške obveščevalne službe, ki so hoteli, da, se, da je ta predel, vidomske pokrajine ob meji popolnoma. Zaščiten, da ni nobene nevarnosti, da bi bili tudi na tej strani, kot so Slovenci. To so bili neprijetni časi, časi težav, potem vsi naši obmejni kraji so imeli vojaške služnosti, bunkerji so posejani, vse povsod. V Perski dolini smo imeli tudi recimo, vojaško, So streljali. No? Ko so streljali, se ni smelo prehoditi ceste, niti vaščani niso smeli izviti iz domu. Dali so neko zastavo na zvonik in tisto je bilo znamenje, da morajo biti doma. To je bilo strelišče, ki včasih so uporabljali tudi take. Predmete, ki niso najprijaznejši, naj tresle so se hiše. In naši vraščani, tudi starejši, so rekli, da smo hodili, smo težko življenje, kaj se bomo bali, zdaj se nam streljejo tukaj v bližini. In so šli odkopavati krompir, pridijo oficir, vse jih pošlje kot optožnike. Na, na sodišče. In jasno so se morali zagovarjati, da so šli samo po svoje, da, da od, dobijo nazaj svoje delo, Odkopujejo, odkopavajo krompir, drugače jim bo sagniv, ker začne deževati. In, in sreča je bila, da ta jih ni kaznoval. Drugače ni bilo mogoče živeti po teh krajih, tudi da se gre v gost. Naši so bili zelo previdni ljudje. Ko so sekali oziroma kosili travo, so že vnaprej določili, katero drevo bodo za zimo pripravili, da bodo imeli gorko v domu. Vendar oni niso znali, da so nekatera drevesa bili opisani, zaznamo, zaznamovani na a, a, vojaških kartah. Tako da so posekali še tiste. Vendar potem se je zgodilo, da so morali, da so prišli spet jih poklicati, da tega ne smejo storiti, ker so jim vse njihove načrte razbili, so morali pozneje iti tja za prositi vodstvo, vojaško vodstvo, da jim dovoli, katere drevesa lahko posekajo. To se pravi, da življenje v teh krajih je bilo ne mogoče. No, in v tej situaciji so se nekateri zavedali, zlasti tudi oče in predvsem mama od Viljema Črna, so se zavedali, da. Taka politika vodi počasi v smrt, v uničenje nekega področja in uničenje neke slovenske skupnosti in domačih navad, običajev, in tako dalje. In zato so se zavedali, da je edina možnost, je, da ohraniš vsaj nekaj svoje slovenske pripadnosti in poznavanje slovenskega ali pa domačega rečja. In zato so se v tistih prvih 50 letih, leta 52-53. Odločili tudi slovenske organizacije v Trstiku, da so ponudili nekaterim bolj, bolj nadarjenim otrokom v Briči, da bi lahko prišli študirati v slovenske šole v Gorizu. In med tem je bil tudi William Črnko. Mi smo se veliko naučili. Potem pa je bil protinapad, in so organizirali vse oblike. Da bi ustrahovali matere, da bi rekli, da tiste šole ne veljajo, da so komunistične šole. In tako, da tudi moja mama, nekje kot v eh, Cankarju, njegovi noveli, ki je prišla njegova mater veljubljano, da vidi, kako je z njim, je, je prišla k meni oziroma v Gorico na školo. Na šoli je pogledala in naš čakala, da končamo šolsko uro. In je v veži videla na eni strani Kip svetega Joževa, na drugi strani Kip svete Marije. In je razumela, da to ne more biti komunistična škola, kako so tu trdili. Ker so ga trdili tudi, da šole, ki jih obiskujemo tu pri nas v Italiji, ne veljajo. Torej, da jaz lahko bom šel poučevati komunizem samo v Jugoslavijo. Na mesto pa sem imel veliko srečo, ker sem polagal, ko je nastal prvi natečaj za vse Italijo, sem bil pripuščen ustnemu spitu. Potem pa še, eh, iz, v bistvu, se mi zdelo tudi na ustnem, in eh, so mi dali možnost, da sem poučeval. Eh, poučeval sem v čenti in eh, bil sem prvi v lestvici. Mi smo vedno spraš, eh, poklicali, takoj sem prinesel tudi neko možnost boljšega življenja svoji materiji. Potem pa so protestirali za to, kako da more en zlavo, gorjan, prihajati med eh, borgežijo, božoazijo, učenti, poučevati eh, eh, njihove otroke. In zaradi tega so šli tudi protestirati k p, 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 ravnatelju. Ravnatel je zahteval od mene, Vedeli so, da mi ni obhajal ravno ta duhovnik, naj mu prinesem potrdilo, če hodim hmaši. Sreča je, da ta duhovnik mi je na pravu potrdilo in to se je denno umirilo. Mladi benečani, ki so takrat hodili v slovenske šole v Gorici, so občudovali organiziranost Slovencev na Goriškem. Te so imeli svoja društva, prireditve, letne programe. Tudi sami so se želeli svoji domači javnosti predstaviti bolj organizirano in enotno. Tako so se leta 1955, le nekaj mesecev po smrti monsignora Ivana Trinka, odločili ustanoviti prvo prosvetno društvo v Benečiji, kulturno društvo Ivan Trinko. Za predsednika je bil izbran Mario Kont, vidni predstavnik Demokratične fronte Slovencev in tajnik sekcije Komunistične partije Italije v Špetru. Za podpredsednika so izbrali mladega Izidora Predana, za priseženega komunista, ki je bil ravno kar izpuščen iz preventivnega zapora, kjer je pristal kot domnevni ugoslovanski vohun. Nalogo tajnika pa je prevzel še mlajši, takrat 18-letni William Černo. Od vsega začetka je pripadal socialistom. Prvič eh, v tistih letih je eh, celotna Benečija, 70% ljudi na volitvah volilo za krščansko demokracijo. Tudi zato iz strahovanja, ker so eh, v predvoljivnem času hodili ti razni predstavniki in so rekli: Glede, če ne boste eh, volili krščanske demokracije, ne boste več imeli zdravnika, ne boste mogli imeti šole in tako dalje. Kar ni bilo res, ampak ljudje so se ustrašili. Na drugi strani je Črnko prihajal iz recimo, bolj levicovske družine, in to je pomagalo, da je, potem, da je bilo lahko sodelovanje tudi z bolj skrajno levico, kot sta bila oba predstavnika komunistične partije. Tudi od vsega začetka, ko je bil še mlad, so, ga, so člani socialistične stranke in strsta predlagali in izvidma. Da bi kandidiral na njihovi listi, On je tudi to sprejel in bil tudi izvoljen v občinski svet kot socialist, in uh, se tega tudi ni nikoli vesel. To je potem pomagalo na eni strani za večje sodelovanje znotraj predstavnikov Beneči. Na drugi strani pa je tudi to pomagalo, da je kot bolj ko rekel, sredinsko usmerjen, bolj mirno, levo usmerjen človek imel lažje stik z duhovniki. In duhovniki v Bneči, se pravi Črnci, in jih je bilo kar precej, in vsak zase je bil velika osebnost, so tudi med drugim v začetku vstopili v društvo Ivan Trinker. In ta nastanek. Kulturnega društva je pomenil, po mojem, kulturni in kvalitetni preskok v Beneči. Naša beseda je začela na nek način se utrjevati, smo začeli dobivati nek ponos do znak samih, ker prej nismo bili oddaljeni od kulture. Da naš jezik ne nič velja, nič ne pomeni, in kam bi šli s tem jezikom. Namesto smo začeli preko kulturnega društva Ivan Trinkov poprej zahtevati, da nas vključijo v zaščitni zakon. To so le storili v Trstu in so spostavili šebene čijo, a drugače. Takratno ta vodstvo, kot je bilo hrščanska demokracija, bi sprejela zaščitni zakon samo za Trsti in Gorico, nas pa bi izključila. V Trsti in Gorici so pa razumeli, da to bi bilo velika škoda in so vključili šebe nečijo. Potem so me, v bistvu je, bil skoraj, no je bilo neka volja, da moram ta zakon predstaviti. Tudi v Benečiji. In jaz sem se dogovoril s svojimi duhovniki, sem se dogovoril s nekimi prijatelji, ki so bili člani družbe Ivan Trinkov in smo imeli v Špetru, v hotelu Belvedere, v ozadju je ena dvoranca, da bi predstavil zaščitni zakon. In računal sem, da bomo samo tisti, ki sem jaz vabil, torej ne veliko ljudi, vendar časopisi bodo nekaj napisali. Da bi zahtevali tudi zaščitni zakon. Ko sem pa prišel tja, je bila dvorana nabito polna. Prišli so vsi gladiatori, od vodstva do tistih, ki nisem vedel, če so gladiatori. In jaz sem predstavil zaščitni zakon. Prvih je zaprosil po mojem predavanju. Zaprofesor za besedo je bil Aldo Spekonja, vodja gladiatorjev. In je, mi je tako približno povedal: Profesor, lepo ste obrazložili, lepo ste vse povedali, vendar eno stvar ste zgrešili. Tu pri nas slovencev ni. Da, jaz bi mu moral odgovoriti in sem mu na tak način odgovoril. Mi smo italijanski državljani, to je resnica. Rekel, ampak po vseh naših dolinah, od nediških, perskih, tjado režije, govorimo približno isto. Zdaj, če želite, prožimo. Prašajmo, da je bilo nekaj km od Špetra, da je bilo tam, ki so italijani, sem rekel tam. Smo štiri kilometre. Prašajmo, kako vsi naši ljudje rečejo: Dlejte, toplo je, željni smo, dejte nam malo vode. Pojmo po prejuče dat, v kakršnokoli gostimo in vprašajmo: Dajte mi malo vode. Brez dvoma so italijani, mi smo, kako ste rekovali, bi nam hitro postregli. Potem gremo k Zlavu, se reče, v Koru, Kobarit, in vprašamo isto. Bomo videli, če nam dajo ali nam ne dajo vode. In takrat so zaploskali, ker je, je razumel, da resnica je, da pri nas govorijo slovensko. Leta 1966, ko je Črno že bil učitelj v Tabli in ko je bil že čvrsto umeščen v beneško kulturno-politično dogajanje, je spoznal svojo bodočo ženo, Marijo Kerr, sovaščanko iz Barda. Imel je 29 let, ona pa 16. Za vse smo imeli kooperativo. Moj oče obi predsednik od kooperative. Vsako leto so ustvarili asemblejev, novo karike.

Stati ticho così, il secondo giorno sono andata in sono Presidente e Franco il Vice Presidente. Allora dai eravamo giovani in Franco ci ha organizzato. Franco ci ha chiamato. Mi ha chiamato per girare dischi. E' stato molto Allora Franco ci spanesti giradischi, per dischi. No?

Sadil mu být dentý, uznou, ne? Udělal mi mu čáču, ať ti te pustí, ty drýve, udělal tu mládu, k napřeti plísat, udělal to nad kooperativu, udělal. ta prete se ví, mohla ta prete se ví. Jaké mu čáče, u má udělal nemládá, ona ne? A mohla ta prete se ví, ta sousí, udělal, ne?

che Andrea è, stolice. Allora mi sembra so se, se cioè, se, allora, che, se lo infila, Franco l'uso è i mi che sia parte tavola che tutto, mi sembra davvero che Allora l'uso è di che dischi, e parte, un, un rosso sotto parvo, che è espresso, no, non è Prosijo tudi druge splisati, dolno, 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 ne, se vse, kot bi komuništili, ne, nisate. Zato je šlo fin, da lahko se bojijo, da se je odživel spisati. Ja, se je djelač mu plesati, se samo zelo zleplesati. Znate, smo celo večer, celo večer, vemo, kot deset, večer smo plesali, jasi in prežnjen, te drugi so se kam bili. A za to, kudy se jsou na se máme, jsou se, jsou dělali, měli, vlastně tato už čáte, to jsou dělali, no te urajte spát, to mi je za ke no se, no, by se byli, je zla se, ne? mošle vlastně, no, si taky se. mu byt to kýše, a zase pokud čuli permesso, per, a -a -a.

obi ob, ob, ob star zame, eh? ki jaz sem bila, ko sem sedela, zato potuš sem v šoli, na to pontebo, to saboto, bi spekaj to, a ah, per me so so san, se oba no, no, ah, so se osetijo vas spraševati, toli, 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 a če imate vi lieste, a če imate vi te do kooperativu, merka televizijo, so se kupili, so se kupili, a če imate morali te, ne? Mama, ma, ma ona je na moru, vidi jeste v skise, nekaj na vas je prikojilo. Vijete se vi, vijete se vi, če bojite se vseko, zdaj smo tako. Te, vsako soboto, pa šel, vsako soboto smo šli gledati televizijo. Potem je dal sesante vod, v kupu avto, v kupu makinjo. O, oh, ma, da on v kupu uh, makinjo si mu bevejo, sedimo čelo nekim.

Cosa è andata a fare? Eh, abbiamo, siamo andati a pranzare. Oh yeah. E non ha incontrato nessuno in Slovenia. Non ho incontrato nessuno. Oh yeah, in no, ho incontrato nessuno oh yeah. Siamo andati, io, io ho dei parenti oh yeah, in Slovenia. Al ma, ma non vado mai a trovarli. Oh yeah, ne? Ho tanti parenti. Io ho al manco sedani, eh, stricco, i cugini, così, in Oh ja, io ho tanti parenti a Bovic, oh ja, vado a trovare loro, io oh ja, non ho incontrato nessuno, eh, ho, ho oh ja, no seguito passo per passo, ho visto sempre, che non ho passo per passo, sesso, che non il mio sesso, ho messo il ho messo il ho messo il mio ho messo il ho messo il mio sesso, ho voglio. ho Muštvoru, figuracijo, ta predsjedni. In mm. vdorobo, e, um, počut, ja, to štičualo, kako to mora reči, te butolo klene, bi butolo, ko si pripisuje, ta gladioklene, ko so, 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 so si pripisovali, artikli so hodili v obisojočok, to so, so starije, so pisali vonti artikoli, a ad to je vdorobo, vse štičualo. Poti v mi je dober, zelo in zelo spondite lepo, vse je ompisao proti, vse je to šlo kolejsko. Ko so v Skupci, ni recimo Stubca, vendar je Robič, na italijanski strani zgradili eno veliko stavbo in jo potem tudi otvorili, odprli, in so poslali tudi mene vabilo, jaz sem šel. In eh, po končanih na govorih so si šli k Škofu, to je najbližnja gostina, je bila tam za kuska. Se mi približa en kapetan, eh, rožnikov, <laughs> jaz ti nisem imel najboljšega veselja. Prašal si, vi, gospod Črno, jaz sem rekel, ampak kako me poznate? In on mi odgovori, saj delamo isto. V začetku nisem razumel. Da delava, da delava isto delo. Se reko, avšutujte mi zlu, da je avšutujte, da je opravečila svoje karabinirje. Potem šele sem prišel do razmišljanja, da dela isto delo, to se pravi, jaz sem delal sestanke, smo se srečevali sem pa tja z našimi prijatelji, smo dogovarjali se. Za določene inicijative, in on je vse to zasledoval in zapisoval. Torej je del moje isto delo. Nastopil je čas poznih 60. in pomembnih 70. let prejšnjega stoletja, čas, ki je bil izredno nenaklonjen Slovencem v videmski pokrajini. Viljem Črno je z ostalimi pobudniki leta 1967 pogumno odprl centr za kulturne raziskave v Bardu, ki naj bi zagovarjal in spodbujal rabo domačega jezika ter ovrednoti v kulturo slovenskih manjšin v Terski dolini. Nekaj let zatem, leta 1973, pa so odvorili tudi etnografski muzej, ki še danes priča o osnovni kulturi tega območja. V krogu kulturnega društva Ivan Trinko pa so začeli razmišljati o večjih in pomembnejših prireditvah, ki bi povezale vse ljudi, ki živijo v teh dolinah. Tako se je 8. avgusta leta 1971, najprej na Matajurju in na to leto kasneje tudi na Kamenici, odvilo kulturno srečanje med sosednimi narodi. Sporočilo srečanja je bilo jasno: Želimo si, da se konča ptanje pravic vseh tukaj živečih ljudi. Smo začeli z nekimi vidnimi manifestacijami. Ena od teh je bila prej na Matajurju, potem Kamenica. Na Kamenici smo v začetku zbrali okoli tisoč ljudi, to je bilo srečanje sosednih narodov. Vabili smo, jasno, prijatelje iz Slovenije, ki so nam tudi poslali en ensemble, vabili smo prijatelje iz Trsta, iz Avstrije in tako. Smo se na Zemlji predstavili kot Slovenci. Postavili smo tudi tam en kamnit kamen, z napisom, da tu se tukaj srečujejo vsako leto, kot tabori, nekdani, Slovenci naših krajev. To jim ni bilo všeč, prej so ga umazali, potem so ga uničili, mi je bil gospod. Marijo Laurenčič, ki je redno zgodaj vstajal, zagledal, kdo to dela. In jim je dal eh, tablico njegovega avta, jaz sem šel voroznikom, sem povedal, da vemo, kdo je. In mi pravijo, da pravijo vadbo. Sa rekel, ne bomo tega storili. Vendar vi, ki ste tako brihtni, pojjte k njemu in recite, da ni pametno, da tako. Delaš. Ker v bistvu, ker smo imeli precej let to srečanje sosednih narodov, so metali žeblje na cesto, da bi jim ljudje ne prihajali gor. Pritiski na slovenske kulturne delavce v Benečiji so bili neizmirni. Očitali so jim slovenizacijo Benečije in to, da si želijo to zemljo prodati sosednji Jugoslaviji. Napadani so bili tudi duhovniki, s katerimi je Črno vedno rad sodeloval. Spomocio in loro privolitvi Orenza Calligara, duchovnika in bardu, se è slovenska beseda, povecco di 100 anni, tornata Faro Qui era una bella giornata, l'8 dicembre, e ho conosciuto in quel giorno e parlato in lungo e in largo con Guglielmo Cerno, William, e mi ricordo come adesso la messa era un'altra chiesa lui era nella chiesa vecchia, lui era nei primi banchi, nel primo banco, poi siamo andati, lui è venuto a salutarmi, siamo andati giù assieme e abbiamo camminato, Guglielmo, io e l'allora sindaco che era Sinico Sergio e abbiamo parlato, mi ha parlato della situazione qui. Come poteva parlare solo lui. Era molto rispettoso, intelligente, non veniva lì a dirti: "Amico, qui siamo sloveni, qui si impara sloveno". No, lui era rispettoso. E all'inizio tutti parlavano fra di loro nel dialetto sloveno, nel veneciano, nel ponaschem e io mi sono No, permesso, sono rimasto un po' affascinato e incuriosito da questa realtà diversa, perché la lingua, questo sapevo, la lingua è la struttura mentale e affettiva di chi la parla, anche se, parla, se si parlano altre lingue, ma la tua lingua è la tua struttura, il modo in cui pensi il mondo, in cui... Eh, lo guardi, in cui ami e in cui odi, no? è la struttura. Andando avanti la roba, mi sono detto, io sono prete, e sono detto, la parola di Dio di cui si parla, la boa va vabesi, perché non possiamo dirla anche nella messa? Nella messa una lettura o due letture, una preghiera, un'orazione, qualcosa. E abbiamo fatto, però, c'è stato un gruppo di Barieni e Barien che assieme non mi hanno aiutato perché io non ero capace. Assieme abbiamo tradotto. Boava Bessieda, lì contattato, l'arcivescovo di Udine, che era Battisti, Alfredo, bravissimo, molto aperto. Dopo di lui c'è stato eh, lo sfacelo, molto aperto, che ha incoraggiato, ha fatto delle prefazioni, che potrete leggere lì, e ci ha aiutato, e ci ha anche difeso, perché ci aggredivano io andavo a dir messa, mi ricordo come adesso, a Cornappo, la messa in, in slavo. In slavo non si capisce niente. La gente era, non, ta, tutti, non tutti, ma alcuni erano molto ostili. E qui c'è un'altra cosa da dire, che quelli che erano ostili venivano avanti e ti dicevano chiudi il becco, non fare in sloveno tu che fai in Slovenia... Gli altri non dicevano niente. Guglielmo è stato uno che aveva il coraggio e ha difeso anche me e anche quelli che venivano aggrediti e, e diceva con forza, senza mai trascendere, senza mai perdere, diceva e fa parte dei nostri diritti. Lui era logico, era logico, Preciso e soprattutto non si lasciava prendere dalle, dalle emozioni, non si arrabbiava. Era, molto, era un grande uomo, William, era veramente un grande uomo. Poi arrivò il momento di finire la sua vita se Tecno-Dolina. Si parlava come si stato Da bi eh, vse naše ljudi preselili proti vidmu, da bi ti veliki, videm, širši videm in te kraje zapustili. Naši ljudje, ne vem, iz ljubezni do svojih domov, do svoje živine ali karkoli, niso hoteli in so zgradili domove. Zdaj, mi imamo nove domove, so tudi prijetni. Samo ni več levov, ni več moči, možnosti, da se tu živi, in zaradi tega ponovno naši mladi so šli in hodili po svetu. Ostajajo doma, starejši. Prej so redno, dokler so bili njihovi očetje ali stare mame, živi, prihajali iz vseh krajev in so se čutili veseli. Da so spet doma. Potem, ko so začeli umirati starejši, niso prišli nazaj niti oni. Zaradi tega naše vasi se počasi praznijo. Mi skušamo ohraniti, kar smo podedovali. Se nam zdi, da je ta jezik, to naše, to, kar so nam prinesli in darovali, da je to sveto. In da ne smemo izgubiti. Če izgubimo, izgubimo samo sebe. Ne bomo več mi, ne bomo imeli več enakega obraza, ne bomo imeli tiste moči, ki so jih imeli naši očetje. Zaradi tega je veliko več družin, ki začenja ljubiti svoj jezik in ga spoštovati. Za ohranjanje slovenstva v dolinah Benečija. So bile potrebne sistemske rešitve. Ena izmed teh je bila tudi možnost odprtja dvojezične šole. Tejto ja bi, eh, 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 je bilo obdobje, ki sem jih videl, mišli jaz v Komuni, sem vi, jako ajasov, kot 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 ajasov,

hanno più il comunque. Però, hanno detto, sole tutto, mi so, a me che c'è l'accordo, fra comuni non mi sono detto che c'è l'accordo, perché che in Barschia, tutto, è tutto Però, mi ho sempre trascinato la pianta del canale affinché terzo quel problema. La farete, bo, è impossibile, insomma. Comunque, sette sono finito, a Tio che scuole dovrebbero so restare, che

rado pri so, no, zikan, e, de tre mult, pai dacă s-am bi simple ta când avem cu ursu. Am dat te me vero și interesa lor, și m-am dat că te bo pur și blecat, că m-a să stal de exemplu în bilingue și ona te me interesa lor că nu continuit să zicem cu nașe ni zican, oni zican ai de fapt o tonne a Piemonte Monte Santa Sportale, Monte Leanzo, Corridore Scuolo, su o nu tu orizu. Je bilo nekaj, zelo malo, zelo malo, ali pa češte v Šumi, zelo malo, ali pa češte v Petriji, zelo zelo malo, ali pa češte v Mojži, da ne znajo ljudi. Viteženec, da je bilo v neki črnci, zelo malo, zelo malo, zelo malo, zelo malo, zelo malo, zelo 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 začeli prizadevati, da bi bilo nujno nekaj napraviti za otroke in za mladino, zato da bi se učili slovenščine in so resno začeli misliti in pripravljati na to dvojezično šolo. Tam je bil, glavno besede je imel Petričić, on je bil najbolj zauzet, on sam je bil profesor in vsi ostali so mu pomagali, tudi William Črn je bil profesor, je vedel, kako je treba nastaviti vse stvari. Tako da je potem s pomočjo tudi iz naših krajev. Prva ravnateljica je bila Živa Krudna iz Trsta, ki je potem dolgo let vodila to šolo. In ta šola je pomenila svet nov, kvalitetni preskok v Bneči, ker so iz te šole začeli prihajati otroci, ki pa so pa že znali slovensko. Prišli smo do tega, da imamo dvojezično šolo. In je edina škola, ki raste. Želeli smo raztegniti, oziroma doseči isto. Možnost, tudi v Terski dolini, v Karnajski dolini, vendar so se upletli nekateri drugi, ki želijo, da ostane vse, kar je. In na mestu naša misel je, če smo združeni, smo močnejši, več si lahko enemu drugemu pomagamo. Torej, če prijatelji iz nediških dolin. Dvoježična škola, pridejo še v Tersko dolino in nas navdušujejo, pomeni, da nekaj več moči bomo imeli. Isto tako, da nas vabijo v njihove kraje, tudi oni nas bodo spoznali in se bomo počutili bolj bratje. Črno je svojo sled pustil v mnogih slovenskih organizacijah v Italiji. Slovence je na državni ravni kar pol stoletja zastopal v okviru Slovenske kulturno-gospodarske zveze. Dobrih 20 let je bil tudi predsednik pokrajinskega sveta za Videmsko. Bil je med ustanoviteli Slorija ter član narodne in študijske knjižnice, ki jo je deset let vodil kot predsednik. Dejaven pa je bil tudi v zvezi slovenskih kulturnih društev. Črnova prizadevanja za uspeh slovenskih organizacij in ohranjanje slovenstva so zato segala tudi prekomeje. V matično Slovenijo. No ja, matična domovina je kot za vsakega izmed nas matična domovina in tudi za njega. Še posebno, ker se je zavedal, da je narod močen, če ima za sabo svojo podporo in svoje kritje. Zato je on zelo rad hodil v Slovenijo in ga navezal. Že takoj, že v tistih 70-ih letih, navezal dobre stike s so sosednjo Sočkodolino, predvsem s Kobaridom in z ljudmi, kulturnimi družbami, ki živijo tam, ansambli, ki živijo tam. Prej sem omenil, da so že na prvem festivalu povabili skupino iz Kobarida, da je prišla igrati na njihovo prijeditev. In eh, na drugi strani, pa, kar je morda še bolj važno, da, da je imel pozitiven odnos in da si ustvaril prijatelje tudi v Ljubljani. Sleti se je to, ta prijateljstva tudi prerasla v nekaj več. Recimo, on je bil zelo dober prijatelj z prvim predsednikom Slovenske republike Kočanom. In tudi Kočan je bil malo pred njegovo smrti, pred smrtjo, in glede na to, da je prišel tudi na obisk k njemu v Bardo. O črnu. Veljemu Črnu, tako imenovanem Gandiju, Terske doline, tudi e, Beneško-Slovenskemu Čedrmacu ali Terskemu Čedrmacu, je mogoče povedati zelo veliko. No, nekaj sem sam spoznal ob stikih z njim. E, vedno je bil silno ljubezniv, blag, prijateljski, vedno je vsakogar z nasmeškom sprijel. Celoorožnike, piše v knjigi Gospod Tusa. E, tudi svoje sovražnike je sprijemal prijazno in s svojo prijaznostjo je, jih je tako rekoč razuživil. Ta lasnost e, mu je pomagala, da so ga tudi nasprotniki cenili. Ampak on sam, sploh tudi na staro leta, ni kazal, e, Tega, kar je sam vedel in kar ga je celo življenje težilo. Težilo ga je pa to, da se je moral tako rekoč vsakodnevno boriti za pravice Slovencev, za pravice za, za slovenski jezik. Vedus za njega, ker so mnoge ekskurzije iz Slovenije, iz naše filozofske fakultete, šle v Beneško Slovenijo. In ni bilo nobenega drugega, primernijšega od Veljema Črna, da nas je sprijel. In jaz se spomnim, da je bilo to že v 60-ih letih, 70-ih, ko je še on študiral. Ne. Tudi drugi se tega spomnijo. Jaz sem ga potem po, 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 bolj po spoznal, ko sem hotel srečati z našimi slušalci iz tretje univerze, v Ljubljani. Ne. In tja sem pelel potem več skupin, ne samo te. Tudi tigrove iz Ljubljana sem pripeljal tja in nekatere druge. Viljem Črno je rad tudi pisal, predvsem o svojem domačem narečju in o svojih ljudeh. O svojem pisanju pa je vedno govoril z veliko skromnostjo, kot se za vsakega pravega pesnika spodobi. Zbirka njegovih pesmi z naslovom Ko polno je noči srce, ki je v štirjezični ediciji išla leta 2013, bralca popelje v intimno bližino črnovega občutja domače zemlje. Kako hitro se je pojavila kakšna možnost, da se je vrnil domov. Se je rad vrnil domov zato, ker je rekel: Zrak, ki sem ga dihal v svojem kraju, je bil drugačen kot tisti v Tuniziji in Goriči. In to mu je pomenilo, da je življenje, pravo življenje, tisto povezano neposredno z naravo. To pa je istočasno povezano tudi s sentimentalnostjo, s čustvom. In Čustvo je tisto, ki te potem napoti, da skušaš nekatere stvari izraziti in tudi napisati na papirju. Tako so nastale njegove prve pesmi. Nikoli jih ni hotel uveljavljati ali se z njimi pohvaliti. Nekaj malega jih je tu in tam objavljal v župnickem listu, ampak prva in edina njegova pesniška zbirka je šla še le nekaj leti pred njegovo smrtjo. Še so drugi sili, da naj objavite pesmi. Ki so pa, pa zaradi te svoje avtentičnosti, zaradi tega neposrednega odnosa do narave, močne, ker kažejo, kakšna je sila narave, iz katerih človek tudi izhaja. Potem e, so mi rekli, da vaše razmišljanje ne samo tako, da e, vireš, če greš v lobby. In jaz sem začel potem e, pisati. Malo bolj poetično in bolj povezovno z ljubeznijo do svojih ljudi, do svojih krajev, gora. In tako se je nabralo, ker je šlo precej let to v delo. Svoje besede je na zadnje ponudil tudi za projekt Elie Elila Maša Baktani, v katerem so se njegove poezije zlile s križevim potom, posvečajem vsem beneškim slovencem. Za to leto, za to strašno poljednico, se pesul ta zmeljana, zavedate z mojega očama, ko se je zares vodilo. A zdaj zgornati pano se sem opriedel pred to neverjetno katastrofo. Vsake rop je bil din kalvareh, vsake ledena reščekala driv din križ. Samo mi je prišlo v pamet, da vse to, kar je bilo pred mano, beten je moglo, ko na križelu opot. Pesuk sem da malo plestišča, za se ne pozavite, sem lužil na čartu, vse to, kar sem videl. Am potem pokazal Igorju, a nečemu v oddelku. Vso to hostno trpljenje se je najelo trpljenjem naše ljude, naše gospode, ki so to letah morali trpeti za ohranitev našega maternega jezika. Tako je bil jim je naredil projekt za Dno Križovih. Amne ni ostalo drugega. Ko naredite kvadrne, andate jim dušo s kolorijami. Profesor Bankič je napisal spudove spomine, Fabio Feruljo muziko, a gospod Kaligaro vjetski komentar. Lepo vse vimo je, ko se je zgodilo med tem gradijem. Te dan do čedade, na inauguracijo, razstavljena je stala njihova križova pot, a globo to me je žalost. Profesor Črnobulo je bil že vedno, ima se, hej, vse čuven videl. Hvala. Viljem Črno je umrl 22. julija 2017. Le dva dni pred svojim 80. rojstnim dnem. Ta dan bo Slovencem v Italiji ostal zapisan kot dan, ko je slovenska Benečija izgubila svojega zadnjega velikega Črnega. Hvala lepa dan pred svojim osemdesetim rojstnimnemnem. In prav dan prej predno je umrl s prijateljem Vojkovićem Hobićem obiskala Viljema Černa kot je bila to žena vada pred vsakim rojstnim nem. No, bil je prelep poletni dan, Viljim je bil dobro razpoložen in tam so se zadržala že kot tri ure. In kot da bi slutil, je Viljem v pogovoru, da je prelezel vse svoje življenje. Začel je z materjo. Na mater je bil zelo navezan in ponosen. Je bil hvaležen predvsem zato, ker ga je poslala v slovensko šolo v Gorico. Tisto mu je postilo pečat za vedno, saj je postal zaveden slovenec. Zavedal se je svojih korenin, potem se je sprehodil skozi njegovo politično udeležbo med Slovenci v Beneči, Rezi in Kanalski dolini. Veliko veselje za njim, zmaga je rekel. To je zmaga za Benečijo, pa je bila, ko je bila ustanovljena v Špetru dvojezična šola. Je rekel, to je zdaj rojstvo nove Benečije. No potem se je spominjal tudi vseh tistih njegovih sopotnikov, Pavla Petričića kot očeta dvojezične šole, predvsem pa tudi beneških uh, duhovnikov od Valentina Birtića, Laurenčića, Cenčića, Paskvala Guillona. Ja, Viljem je bil na svojo Benečijo zelo ponosen in navezan na svojo rodno zemljo, predvsem tudi na Terske doline. Kar je njega zelo motilo, je, da se nekateri uh, sramojejo svojega narečja, svojega slovenskega jezika in so se uklonili tujcu. To ga je najbolj bolelo. Bodi ponosen slovenec in ne skrivaj svoje identitete. To je rekel. Lede na breziglasnost moje rodne vasi, mi se je vino ust puni. Je brez glasnost. Le milo žgolenje ptic, včasih križišča pred nami, da življenje na z nami, moj večni klic. In glej tam, obraz ženice, tako zmučen in potam, da ne čuti več krivice, ker je sam in je bolan. 开开全网的专